To je bilo nekaj, ti. Ja, gremo gledat, kaj se ti dogaja. Bilo rem, gremo, mi je tu ino, zdaj. Vidite se, vidi, zam se bojim, potekim. Zdaj, zvoj, na podo. Kašo, kako imaš ti? Trojko, se pa nam ude. Zvoj, na podo, zvoj, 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 sedi se, vi sem mislil naprej v krok. A ja, samo sem zelo, ali? Gidi, dojto še nas, jano. Z dihalnimi aparatom ne gre noter še pa nekaj po nasrečnico. Ja. En druga ekipa z dihalnim aparatom ne gre z one strani noter, pa bi noter ne bi en otrok, pa se registrija noter. Aha. Rešile. Ti nam priklopite vodo, ker smo biti pripravili celi, ne? Aha. Ko ena vaša ekipa brez dihalnim aparatom, ki je lahko vrnila, tukaj se ne bi zašlo nekaj vžgalo, kaj pa kaj ne bi za cisterne, ne? Aha, aha, dobro. Dobro je, pa se dosta? Ne, gremo zdaj.
pripravljene. Povedali pa do tudi, kjer so gledali vojo, kaj je bilo dobro, pa kaj ne bilo dobro. To je pa izvoljto iz besede, kaj tega rata. V imenu Gasilske zveze vas prav lepo pozdravljam, pa upravičujem poveljnika, ima pač nekaj privat, da ne mogla tega odložiti. Voja poteka, tako smo se zmenili na poveljstvi, to je dosti vredno. Ampak vojo, dajte, bote doma, pa prite, ko si skrom, pa se oblečite. Nekaj čakate, pa manj žut na tuli, fertik, pa že zauti letite. To je cilj, ko probaš, poniki, kaj delaš, ne pa se ne veze, pa če ne vojo, mi eno uro potekalo, dobro? To delajte. Nekaj se oblečete, pa čakate, da mi gremo na vojo. Potli, to, kaj ste predstavili na vojo, pa vse je vredi. Ti si imel poveljniško mesto, gej, tam je bilo. Označeno, ja. Ampak tam si ne bil niti sekunda, ne. Ja, da so prišli ranski, kde sem bil tam. Tudi šel, no, to ne veze, tam ja, je tvoje mesto, dobro? Ja. Kada tam tudi najdajo. Uh-huh. Komunikacijo. Potle je začela dobro laufati, začetke pa, na primer, so šli prvi na pot notri, zdihalice, sto ne so rekli, kad ti grejo notri, ne si vero, da so ti zišli notri. Ne, oni so samo vodo zahtevali, vodo so dobili. Da sem jaz potli izvod pred, kot ja, sem samo, ja, samo dugo in čigo. Najvejše, ja. To moraš gledati, dobro? Napadi, kaj so zvari šumo gasili, pa to. To tebe so nikšna informacija ne prišla. Ja. A ste pogasli, ali? Mi pri nas lahko pol šuma še gorelo, pa več voda ne imeli. U more veriti to. Ne še more do tebe tu priti, če imaš nekoga, ti to pomaga, ti more goriti guča. To pogasli, nam pogasli, vodom unicali. Da ne podli na konci panika grota, da mi ne moramo, ne? Vse ostalo, glede po neštrečencu, kaj ste notri iskali, bo to pa komunikacija, pa super, nemam kaj prosti. Linuš, imaš ti kaj? Ja, Anuše. Da prijamo do požarišča. Rukovite so zato, ko se dojo gor, nema pot na sredini vaja. Ne samo ti, sedajem tri, bilim, da trbija tako. Prvo, se jih položa, pa daj se rukovice gor dol. Dajte se rukovice gor. Se vrežeš tam, to je gotovo. To več rukovice nič ne pomaga. To unicete. Šta pa vi? Šta več moramo početi komunikacija, mora biti šta bol, šta je bila premalo. Ne? Ti ga povedim, če tebe niče ne zvati, moraš ih zvati. Povej mi to, kaj delaš, si najšel, ne si najšel, vi si, Bog, pa nada, ne. Potli dosta najšli se se javlja, ali pred pa niče ne. Tam Igori se je pač preklopilo na veden 30 kanal, pa nas reče, pred pa se je dobro javlja, kaj dvakrat javlja, pa je preiskal, pa ne najšel, ne. Potli, pa ga najšel, te pa ste ga več ne čuli, kaj mi je na drugi. Ja, to je samo, ja, preklopilo sem, ja, javno. Oči pa, vredi, no, bar. No, kar je zdaj pripombo dal na komandno mesto, tudi se ste ga tako določili, kaj je mrtven koti zavozili, ne, tudi imate ogromno prostora. Zdaj smo ga mi določili. Zdaj smo ga mi določili, ker je pisao, da je vrat ga tam postalo. Določili smo se ga mi sami, ne? Tu je bilo, ne, namre tam zdaj poveljnik. To more on, da biti tam nekaj vzodi. Vse ga mora dati Gigega Mljan. Ja sem ga sam pita Gigega Mljan, pa rekao tam. Ja se pa je označali, ne? Jo, to moreš. Ja, da na skici, na primer, na plastični skici, narisano, da sta auto to ti manj je više, ovo je pa za in, na cesti v bistvu stojito, ali pa ti čisto v cesti, ne. Tako bi mogoče že avto naprej bilo, da bi ga tam videl neše, ne. Ja, se tako je bilo zamišljeno, nekaj bi avto ne bili bolj sami, kaj bi se vidimo. Ne, ne povedali, sem postavil, se s tim vodijo, da so prišli, bi rekel, Ivanič, da ti raportava, postavi malo na vor, do sen, ovo je pa za in. Tako to je ne problem povedati, ne. Fajn je, da to se je laborat više, kad se točno tako dela, kad treniramo. Roke, se pravi, opeklino cele dlani in hrbtišča roke. Eden je pa imel odprti zlom goleniša zraven, se pravi dva ležeča in pa en otrok, ki je bil psihično prestrašen, vznemirjen zaradi požara. Vemo takrat, da se to dogaja, predvsem nas je vse strah, tisti, ki nismo vešči tega, posebej pa še otroki. In tak je bil naš dečko, fejst znemirjeni, smo ga potolažili, počakali, reševalno vozilo, kar vse tri odpeljalo. Oskrbeli tisto osnovno, da so preživeli, se pravi, če bi ne bi bila ta dva poškodovanca oskrbljena, ki sta bila v nezavesti, bi obležala na hrbte, bi se lahko zadušila in bi, tragedija požara bi bila teko večja. Ne? Tako da, to je to. Zdaj, če želite še kaj drugo, v zvezi z oskrbo oziroma... Ne, to je to, ne? Dobro.
Hvala lepa. Jaz bi se vam vsem skupaj zahvala, kaj gasilcem tako, ki te prve pomoči za pomoč na te vaje. Zdaj pa gremo gor v gasilski dom, vsi skupaj, kamo šli na malce, kamo bomo gori popravljeno. Mirno? Prosto. System ready. Dva seboj vzame, veš? Kaj? Bor, gasilski dom. Kera, dva? Ja, dva se. Ja, lahko gre od... Lahko je več gre. Hvala, hvala, ne gre odre. Dana iskale. Pa je nota, samo. Še kere? Pa se gor, pa se. Lepo posnel. Ja. No, ter je bilo kaj dima? Ne. Malo se je korilo tisto. Ne, sigurno. Darko, so s ganglo. Neko ganglo so si ja? Spod tim meknele, ta pa so Darko po glavi vujeve. Vujeve, ma. Gasilci smo mi, vedno pripravljeni, če zagori. Poslušajte vsi, gasilci smo mi, četa iz naše vasi. Tudi jaz bi rada gasilca imela, ponosen bi in močan me čuval noč in dan. Zdaj kot požar je ljubezen razdela, a ne gasilke pa tak milka je sam. Naj bo zima mraz, gasilec sem jaz, za me ni važno, kateri je čas. Tudi sred noči, gasilci smo mi, vsak na pomoč pohiti. Gasilci smo mi, četa iz naše vasi.